Na Dovjem so si 3. januarja rekli takoj, v slogi je moč in priskočili na pomoč in tako od 3. januarja pa vse do konca, dokler ne bo tale hiša zgrajena na novo in ljudje nazaj v svojih hišah, seveda je potrebna pomoč. In pomoč se zbira na transakcijskem računu na Karitasu. Več pa nam bo seveda pojasnila Mateja Langus, ki je soseda v vaškem jedru na Dovjem in pa seveda tudi v skupini Vsi smo Dovje. Mateja, pozdravljena. Lep pozdrav. Ker se je zgodila ta tragedija, požar na Dovjem, smo res hoteli vsi pomagati in smo se zato odločili, da ustanovimo skupino Vsi smo Dovje. In prek tega so vse informacije glede pomoči. Tako da zaenkrat, tako kot ste že omenili, se zbira denar na transakcijski račun Župnijskega Karitasa Dovje. Pred dnevi smo tudi aktivirali SMS donacije, tako da lahko pošljajo Dovje 5 na 1919. In pripravljamo že v petek je dobrodelna predstava Nore babe na Dovjem, kjer bo šel ves izkupiček prodanih kart na transakcijski račun za žrtve požara. No, potekala je tudi izredna seja občinskega sveta, občine Kranjska Gora in tudi svetniki so se odrekli sejnini. Sam župan pa je daroval 10.000 evrov kot nagrado, ki jo dobiva za delo na občini v Kranjski Gori. Ja, tako je, kar smo zelo pač veseli, ponosni. In seveda pripravljate se na dobrodelni koncert in tudi glasbenikov se je že kar veliko odzvalo. Približno 20 glasbenikov bo nastopalo na koncertu 24. januarja ob 18. uri v osnovni šoli Mojstrana. Moramo povedati, da smo zelo hvaležni in veseli, da so se tudi vsi glasbeniki odrekli kakršnemkoli honorarju ali potnim stroškom, tako da bo res ves izkupiček šel koncerta za žrtve tega požara. In kdo bo nastopil? Verjetno že veste, kateri glasbeniki so se... Če jih samo nekaj našteje, Manca iz Majlova, Lado Leskovar, skupina Panda, potem domačini, kot so Zgornjesavci, Zahod band, otroci iz osnovne šole Mojstrana, Čorčip, veliko jih je, 20 jih je, tako da to lahko vse spremljate tudi na Facebook strani. Vsi smo Dovje in tudi dogodek je ustvarjen za ta koncert. Torej, kdaj bo ta koncert? Še enkrat, tako da tudi preko naše televizije lahko povabite ljudi dobre volje, da še vedno lahko prispevajo. Koncert bo 24. decembra, ne, januarja v osnovni šoli Mojstrana ob 18. uri. Vsi lepo povabljeni. Hvala lepo za tale pogovor, željo, da zberete čim več sredstev in da se družine čim prej vrnejo nazaj na svoje domove. Ja, hvala, to je tudi naš cilj. Hvala.